Nikolić, čaka vas skoro gostovanje u evropskom tekmovanju, kako ga očekujete? Ja, prva tekma na gostovanju, ekipa Rangla iz Anterija, to je za kolosnu ekipu, atletsku ekipu, ki igra zelo hitro, košarka energično in spet bo treba pogledati proti Zvezdi, pokazati eno veliko mero energije in se nasvajta z njimi in iti na nož in normalno tudi na zvanje. Zdaj ste v dobri seriji, znakoviti seriji? Tako je, mislim, jaz upam in verjam, da se bo ta serija samo nadaljevala. Delamo na tem, treniramo vsak dan, ker je bilo pomembno, da se ne proslavljamo, da ne delamo nobene euforije, ampak smo mirni, da se treniramo naprej in gremo iz tekma tekma. Trenutno je Olimpija strelsko izredno razpoložena, kaj je razlog? Sigurno to, mi ostavimo po treningih, šutiramo, vsak zase imamo individualne plane, kdo kaj šutira in mislim, da je to samo trening. Kaj pa psiha, recimo, ne je to pomembno? Sigurno je pomembno, može biti samo 20 metrov, psiha je samo to veliko pomeni, ampak se pravim, če veliko treniraš, se tudi samo 20 in to je posledica vseh teh dobrih predstav naših. Hvala. Kako si ti videl, tekmo Zvezda? Ja, jaz se pač meni se, ko bi rekel, pripetila, že drugič ena manjša neušečnost, nekak nesrečen začetek sezone, ampak zove se, da so fanti prikazljena zelo, zelo borbeno predstavo, da so se ustrašili favorizirane Zvezde, močne Zvezde. Vreli smo vsi v zmago od prve minute in res svaka čast fanti. Kako pa je zdaj s poškodbo? Ja, poškodba je načeloma sanirna, čutim še malo bolečino rame, ampak mislim, da vam pripravljam za idušnji dvoboj za Anterija. Kako pa je zelo sklopi spremljati tisto spok zadnjo minuto, recimo? Ja, mislim, da je zelo, zelo, to rekel. Težko je, težko, ker si poškodjan, ki ne moreš pomagati svoj igralce, no je bilo zelo težko, jaz bi zaseljan še na raketi in pomagal, ampak ni kaj, to je šport, bodril sem jih sklopi in res je bilo težko, ampak bil sem tam zelo vesel, da so priči uspeli spogledati, da so dobili, da je to.